je visoko. Sončni žarki sploh ne sežejo sem. Tja gor splezam. Ne bo mi uspela. Joj! Padam! Sreča, da sem tako dobra plavalka. Še malo, breg vidim. Nikole! Nikole! Poglej, pa nisi upam! Nisem angelček, ne besi, krvoločnost meni ti. Kravo in povrhu bika, kravo in povrhu bika, si privoščim zameni. Čo si imela? Veš, piranje se bojo vidre, takšnih kot ti pa ne. Ogladale bi te do belih kosti, to pa boli. Vem. Dal je ali skromno aro, jutri vegram ostalo. Lepo pelje sabo vzel in jo mahnil na obalo. Nič ni varnega v teh krajih, ampak hoja skozi gozd, skozi gozd, skozi gozd. Je? Ja, je hudo nevarna. Ja, no potem grem do čovna. Kača! Anakonda v mojem čovnu! Nič ti ne bom storila. Samo s tabo bi se rada popeljala do prvih brzic. Tam imam namreč svojo mater. Najo zgrabim lepotico, nanjo planem kako strela. Saj sem vendar anakonda, prav tesno jo bom objela. Šalar, piranje, ara, anakonda, jata tukanov. In jaz sem objavnik. Tukan se spet petju hvali, tudi on bi rad zapel. Tako se izbrane pevke, da bi s petjem svet prevzel, da bi s petjem svet prevzel. Pričakovala sem ga. To je kraljestvo kondorjev. Hej! A so se ti skisali možgani? Zakaj si me pljunila v obraz? Zakaj se pa tako treseš? Anakonda, anakonda mi je bila zapletana. Kaj je to? Potres! Ha? Videl sem jo, ko se je plazila sem. Kdo? O kom govoriš? O kači, ta veliki velikanki. Požrla nam je, s čovnom vred.